Dober dan, spoštovani gledalci, sem Jasna Martinjak, raziskovalni projekt Povej. Z mano je gospod magister Bojan Hajdinjak, predsednik četrtne skupnosti Jarše. Pozdravljeni, gospod Hajdinjak. Lep pozdrav. Vesela sem tudi vašega odziva. Bi vas kar vprašala, kakšna je vaša ocena povezave med vašim četrtnim svetom, med vaši skupnosti prebivalci? Jaz mislim, da je dobra, ne? Ker konec koncev naloga četrtne skupnosti je pravzaprav glih ta komunikacija z samimi prebivalci četrtne skupnosti. To, kar v bistvu mesto ne more doseči, ker samo mesto sledi nekim, bom rekel, ciljem, višjim ciljem oziroma ciljem, kot je razvoj celotne Ljubljane. Sama četrtna skupnost pa teži k temu, da se razvija oziroma da se izboljšuje standard na nekaj mikro ravni, ki jo imenujemo četrtna skupnost. Kako vas kar poznajo? Zbirate pobude? Tako je, ja. Na vsaki seji, ki jo ima četrtna skupnost, je obvezna točka pobude meščanov. Se pravi, to je stalna točka na vseh sejah, kjer se pravzaprav razpravlja o pobudah občanov, se jih vpraša, kaj mislijo o določenih zadevah, ampak glavnino občani sami pošljajo, kje je problem, potem pa ta problem si ogledamo z strokovnimi službami in na sami četrtni skupnosti svetnikom opišemo, orišemo problem in tudi sprejmemo sklep, ali gremo v neko, da poskušamo ta problem rešiti, ali pa, če se problem ne da rešiti, mi to občanom odgovorimo. Na kakšen način pa prihajate? Pobude so pisne, ustne, ko hodimo po terenu, sami vidimo določene zadeve, sami opazimo problematiko. Na sami četrtni skupnosti so tudi dva zaposlena in ena od njihovih rednih nalog je tudi, da se sami sprehodijo po četrtni skupnosti in sami vidijo, kje je kakšen problem, in ga potem jasno najprej meni kot predsedniku povejo in potem pomočjo teh dveh oseb, ki sta zaposlena v četrtni skupnosti, oblikujemo dnevni red same seje. In potem jasno vsi svetniki povejo svoje mnenje. Je pa tako, da vsak svetnik je bolj zainteresiran za zadeve, ki prihajajo iz njegovega okolja. Rečemo, če imamo svetnike iz Zelene jame, ki je del četrtne skupnosti, je jasno, jih bolj zanima ta problematika Zelene jame, kakšnega iz starih Jarš ali pa z tega dela Jarš, pa mogoče bolj ta del problematike. Zato pa je sestavljen. Tako, zato je pa svet sestavljen široko, iz različnih. Potem bi pravzaprav prebivalci mogli poznati tudi člane, mogoče bolj poznati tudi člane svetov. Seveda, sej zato konec koncev ga zato izvolijo, da preko njega pol prihajajo neke pobude. Sej to je poanta četrtne skupnosti, ko v nasprotnem primeru je četrtna skupnost sama sebi namen, če ne komunicira oziroma ne sodeluje s prebivalci četrtne skupnosti. Glede na volilno udeležbo najbrž redno veliko ljudi ne pozna svojih. Ja, si predstavljam, ker morate tudi zavedati, te volitve že zame so malo mečkano problem, pa bom rekel, kdo pravzaprav je, če pogledamo, ko pridemo volit, pravzaprav nikjer ne vidiš, kdo pa so člani posamezne liste. Vidiš, se je bilo preden stopaš za volilno listico, volilno hišico ali volilni kar to že je. Na sprednjem delu je bilo objavljeno, kdo je, ampak je to, rekel, če je 10 strank po 13 v povprečju imenje, to so 30 ljudi, si težko pravzaprav vidiš, kdo je kdo. Pa še ta volilni sistem, se ne veš, a ti voliš stranko, voliš osebo in koliko od teh oseb na tistem seznamu pravzaprav sploh pride, tako da je kar malo zapleteno. Pa še v bistvu imaš župana, mestni svet, pa četrta skupnost je. Še to dodatno, po mojem mnenju, malo zmede občane. Verjetno se bo tudi to izboljšalo v prihodnosti. Kako pa ste povezani z mestno občino? Ja, dobro, sej drugače konec koncev brez sodelovanja z vsemi pristojnimi službami v mestni občini Ljubljana ne moreš narediti nič. Ker sama četrtna skupnost ima sicer neki fond denarja, ki ga lahko samostojno porabi, ampak to je fond samo to, da podpremo malo lokalna društva, pa te neka mala dela, da naredimo. Glavnino vseh zahtev oziroma vseh zadev ali pa izboljšav, če tako rečemo, jih pač more preskrbeti oddelek za gospodarske dejavnosti. Ta je najbolj bremenjen, ker pravzaprav večinoma problemov se pravzaprav
rešuje ta pristojni oddelek. No? Tako da, mislim, da brez sodelovanja ne moreš nobene zadeve narediti, ne moreš premakniti zadeve. V mestnem svetu, zdaj nisem preverila, ste vi tukaj? Ne, jaz ostajam samo na lokalni ravni, zaenkrat nimam ambicij. No, nekako poročajo tisti, ki so tudi v mestnem svetu, da se nekako bolj čutijo povezavo, tisti, ki niso, da bi si želeli boljš, pa da te vprašam. Ja, sigurno kot mestni svetnik ima še bom rekel, en korak bližji si sem tem pristojnim službam, in tudi mogoče še malo več pristojnosti imaš, pa bom rekel, malo višji status, da malo prej te mogoče sprejme. Ampak jaz mislim, da z pravim pristopom, pa če ne pretiravaš, da si ne želiš, ne vem, kakšnih nemogočih zadev se dajo zadeve urediti. Eno vprašanje je tudi vaše čisto osebno mnenje, glede na vaše izkušnje, kako bi izgledalo, če bi bili predsedniki četrtnih skupnosti županov občinskih svetov? Jaz mislim, da to bi bilo sigurno okej, se pravim, zato ker bi potem mogoče lažje, saj ta zadeva, ko se proračun sprejema, da bi ga bilo mogoče malo lažje sestavljati, oziroma da bi malo več teh, bom rekel, pobud iz četrtne skupnosti prišli. Je pa dejstvo, da župan ima pa, bom rekel, vidi cel gozd, mi vidimo samo drevesa, tako da mora biti en z vrha, da vse te zadeve, ker v nasprotnem primeru, kaj se bo dogajalo, bomo vsako ulico drugače obdelovali, vsako ulico, eni bi radi parkirali na levi strani, na drugi četrtni strani bojo na desni strani, na eni bojo te prednostne ulice, čisto nasproti na drugem delu Ljubljane. Se mi zdi, da če ni nekega pogleda z vrha ali pa to, da bi se v neko enotnost dal, da bi lahko še večji kaos nastal. Predvidevam, pa potem bi bilo tudi najbrž, jaz mislim, da je kar prav, da ima župan oziroma te mestne službe mora imeti neko vizijo Ljubljane, kam se gre, in se pa strinjam, da bi lahko četrtne skupnosti vseeno malo več pristojnosti imele. To pa se absolutno strinjam. Da bi bile pa čisto vse ideje sprejete, pa mislim, da bi težko, pa mislim, da je to skoraj nemogoče, ker so zmeraj finance tista zadeva, kar se ponavadi ustava. Pravijo pa vaši kolegi, da ste v srečanjih s podžupanom marsikatero stvar razrešili, oziroma da so zelo dobrodošla ta srečanja, ker predsedniki četrtnih svetov niste v županovem občinskem svetu. Ja, sigurno, ta srečanja so sigurno pozitivna, se rešujejo zadeve, ampak se pravim, jaz sem zdaj že toliko cajta v tej lokalni skupnosti, da sem nekako realista. Najhujše po mojem tiste, ko pridejo prvo leto, pa so optimisti, pa mislijo, da bojo čez noč se bo vse spremenilo. To žal ne gre, tako da jaz sem tisti, rekel, realni optimist, ali kaj, in vem, katere zadeve lahko grejo, pa na katere je vredno pritiskati, pa vse karte vložiti na tiste zadeve, na katere zadeve pa pač ne. Ampak spet, jaz sem razumen človek, vem, če bi imeli, kot pravi, dostikrat nas Dunajem primerjajo, ampak mislim, da ima Dunaj, ne vem, kakšen budžet, koliko dobi, je potem sigurno lažje določene zadeve narediti. Ljubljana pa s tem budžetom, kakor ga ima, oziroma proračunom, pač lahko naredi. Vsi pa imajo svoje prioritete, bi imeli v teh volitvah smo zdaj videli, bi rad zdravstvo uredil, pa če hočemo vse zdravstvo urediti, lahko praktično polovico proračuna damo samo zdravstvo, pa niti ene ceste več ne obnovimo. En bi imel vse ceste urejene, pa bi rad se vozil pravzaprav kakor na zlatih cestah, eni bi spet radi imeli infrastrukturo, zato pa je to, da en to malo sortira, pa preko let se zadeve obnavljajo, pa določajo prioritete. Mislim, da smo kar pokrila na en kratek čas. Kaj bi pa želeli sporočiti gledalcem, mogoče kakšno posebno izkušnjo, pobudo? Nič, jaz bi samo sporočil, da smo mogoče eno prošnjo, da najprej se zaveda, da vsi svetniki, vključno s predsednikom, smo prostovoljno pravzaprav na tej funkciji, zato ker imamo radi svoje lokalno okolje, tako da če želite neke spremembe, da se obrnete na nas, ampak nekako spoštljivo, če se nekatere zadeve ne premaknajo čez noč, da tudi vi poskušate razumeti, da se trudimo, ampak da najbrž niste edini, ki date neko pobudo, da je več takih in da mi tudi to poskušamo
v najkrajšem možnem času doseči. To je ena zadeva. Druga zadeva pa je, da veste, da smo svetniki četrtne skupnosti bili zato, da rešujemo te majhne probleme četrtne skupnosti in da se obračate na nas, ne, da nam sporočite probleme, da z nami čim več komunicirate, nas ustavite na cesti, če veste, kateri smo, pa da povete, kaj je problem, ne, da poskušamo skupaj reševati. Drugače pa kaj ne rečem, jaz nisem več drugačen, jaz sem navaden občan Jarš, imam rad Jarše in zato pravzaprav sem na tej funkciji, ki bom, tudi kljub temu, da nismo profesionalni, je pa pravzaprav vsakodnevno delo, ne, vsakodnevno se nekaj dogaja, tako da moram zadeve reševati, ne, ampak to delam z veseljem, ampak kakor je, no, težko me včasih poslušati kritike, da nekaj nismo naredili, čeprav ni se v naši moči, no, mi se trudimo čisto vsako stvar, ne, da jo poskušamo rešiti. Morate pa tudi razumeti, bom rekel, naša limita je omejena. No. Tudi mi bi včasih radi več, pa ne gre, pa drugo leto. Mislim, da ste zelo lepo povedal, da ste tudi vi mogoče nagovorjeni zdaj, malo bolj prej. Jaz se vam zahvaljujem za vaš čas, za intervju in tudi vam, dragi gledalci, in se vidimo v naslednjem intervjuju. Nasvidenje. Hvala, nasvidenje.